ta Oktoberfest je super zadeva. Najbolj zaradi druženja, zaradi pijače, hrane, ljudi okoli. Po drugi strani pa je prijetno na nek način, da se dobimo z našimi upremljevalci, vozili s Porsche Maribor, ki vse ta leta lepo skrbi za nas. Ja nas upam, da se večkrat, da se bomo tako dobili, tako skupaj podružili, se bomo veselili, pa kaj spili. Na Oktoberfestu moram reči, da sem prvič, pa da sem dobila zdaj to nagrado, je toliko lepše. Hvala vsem skupaj. Istočasno bi pa pozdravila, pa se vsem zahvalila, ki tukaj delajo, ker smo z njimi zelo zadovoljni. In vsa čast njim naj tako stane naprej. Hvala FAV-u za to nagrado, pa da sem dobil ta fajn krigl, pa fajn punce imajo tukaj. Ne? Tako da, super akcija.